Path for Soil – kakovost komposta. Pozdravljeni, sem Žak, raziskovalec na Inštitutu za organsko kmetijstvo FIBL in več kot 30 let sem raziskoval kvaliteto in uporabo komposta. Danes vam bom v tem videu pokazal, kako lahko na enostaven način ocenite kvaliteto komposta. Cilj tega je, da ugotovimo, kje je kompost primeren za uporabo. Tukaj imam vzorec komposta. Zelo pomembno je, da je vzorec homogen in da je enako sestavi kot vsa gmota komposta. Zato moramo iz celotnega kupa odzeti manjše vzorce, ki jih je treba pred analizo temeljito zmešati. Za določevanje kakovosti komposta bomo upoštevali dva dejavnika. Najprej za analizo parametrov, ki se tekom procesa kompostiranja spreminjajo, kot so pH, slanost in različne mineralne oblike prisotnosti dušika, kot so amonijevi ioni, nitriti in nitrati, bom uporabil enostavne kemijske meritve. Nato pa bom s pomočjo rastlin, natančneje s krešo, opravil biotest, ki bo pokazal, kako se te rastline odzivajo na stik s kompostom. Za enostavno kemijsko analizo bom odvzel dva vzorca. Najprej z vodo preverimo nivo soli v kompostu. Nato s kalcijevim kloridom izmerimo pH vrednost in količine dušika v mineralih, amonijove ione, nitrite in nitrate. V bučko najprej nalijem 500 ml vode. Nato v vodo dodam 50 gramov komposta. Nato v drug kozarec nalijem 500 ml kalcijevega klorida. Kamor spet dodam 50 gramov komposta. Obe steklenici trdno zaprem, nato pa ju eno uro tresem. Sedaj bom ti dve steklenici, v katerih je 50 gramov komposta in 500 ml vode oziroma kalcijevega klorida, tresel eno uro. pH nivo komposta se je izmeril kalcijevem kloridu pred filtracijo. V splošnem je pH vrednost svežega komposta med 8 in 8,5 in med 7 in 7,5 za zrel kompost. Sedaj bom ta dva izvlečka prefiltriral za naslednjo analizo. V vodnem ekstraktu bom izmeril slanost. V izvlečku kalcijevega klorida bom izmeril različne mineralne oblike dušika, nitrita, nitrata in amonijevih ionov. Filtracija zahteva svoj čas med 1 in 2 urama, da dobimo dovolj tekočine za analizo. Zato pa je treba z analizo začeti zjutraj, če nočete končati šele pozno zvečer. Sedaj imam dovolj vodnega ekstrakta, da mu lahko izmerim električno prevodnost, čimer dobimo informacijo o slanosti komposta. Sedaj imam tudi dovolj ekstrakta kalcijevega klorida in se lahko lotim meritev nitrata, nitrita in amonijevih ionov. Začel bom z analizo nitrita. To je naprava za hitro analizo nitrita. Zelo je enostavna za uporabo in jo lahko uporabljamo tudi na prostem. Testni listič pomočimo v ekstrakt in ga nato vstavimo v napravo. Po 15 sekundah se rezultat izpiše na zaslonu. V tem vzorcu nismo zaznali sledi nitrita, kar je dober znak. Nitrit je namreč znak anaerobnih pogojev v kompostu, česar pa ne želimo. Analiza nitrata traja nekoliko dlje. 60 sekund.
Čez nekaj sekund bomo izvedeli, koliko nitrata je v vzorcu. Vrednost lahko uporabimo za izračun vsebnosti nitrata v 1 kg suhe snovi komposta. Analiza amonijevih ionov je nekoliko bolj zahtevna. V majhno steklenico natočim 5 ml izvlečka. Nato dodam 10 kapljic reagenta 1, in nato žlico reagenta 2. Pretresem, da se reagent 2 raztopi, nato pa z lističem opravim preizkus. Preizkus traja nekoliko dlje, 8 minut. Za rastlinski biotest uporabim krešo, s katero bom opravil 2 različna preizkusa. Najprej na vrsti odprti preizkus. Uporabimo majhne plastične lonce s premerom 9 cm. V tem preizkusu se kreša odziva na neposreden stik s kompostom. Drugi preizkus pa je zaprtega tipa, za kar uporabim plastične kozarce. Do polovice jih napolnimo s kompostom in nato neprodušno zapremo. Po temi pogoji ne bo kreša odreagirala le s kompostom, ampak tudi s plini, ki jih kompost proizvaja, še posebej, če ni dovolj zrel. Zato je drugi preizkus precej bolj občutljiv od prvega. Kompost, ki ga preizkušamo, se vedno primerja z referenčnim substratom. Ta referenčni substrat je šotni substrat, obogaten z mineralnim gnojilom, kar zagotovi stabilne odzive skozi daljše obdobje. Pri odprtem preizkusu 3 lonce napolnimo s kompostom in referenčnim substratom, da zagotovimo kvaliteten in verodostojen preizkus. Pri zaprtem preizkusu uporabimo 500 ml v kozarcu s prostornino 1 liter. Nato vsak lonec dodamo približno 1 gram kreše. Semen ne tehtam, ampak uporabim kalibrirano žlico. Semena raztrosim po celotni površini lonca. Tudi za zaprti preizkus dodam 1 gram semen kreše. Vendar pazim, da semena razporedim ob robu, saj bom v tem preizkusu meril dolžino korenin. Pri odprtem testu bom meril težo rastlin, v zaprtem pa dolžino korenin. Rezultate pa vedno primerjamo s tistimi, ki jih dobimo v referenčnem substratu. Na ta način lahko primerjamo rezultate preizkusov, ki smo jih opravljali v različnih obdobjih med letom, poleti ali pozimi, čeprav zunanji pogoji niso bili vedno enaki. Nato kompost zadostno navlažim in kozarec neprodušno zaprem. Enako seveda velja za odprti preizkus. Pri tem preizkusu moramo paziti, da lonce prekrijemo s plastiko, dokler semena ne oskalijo, kar običajno traja 24 do 48 ur. V nasprotnem primeru se lahko površina komposta izsuši in semena ne bodo oskalila, kar bi si lahko napačno razumeli kot težavo s kakovostjo komposta. V nasprotnem primeru se lahko površina komposta izsuši in semena ne bodo oskalila, kar bi lahko napačno razumeli kot težavo s kakovostjo komposta. Pomembno je, da loncem in kozarcem nudimo dovolj svetlobe, ampak da jih ne pustimo neposredno na soncu, saj lahko zaradi tega temperatura preveč naraste in rastline ne bodo rasle, ampak se bodo skuhale.
Tukaj vidimo rastline po 7 dneh rasti. Kot vidimo, je kreša v referenčnem substratu zelo lepo zrasla. Po drugi strani pa nekateri komposti, kot je ta zelo svež, onemogočajo rast kreše. Za razliko od precej bolj zrelega komposta, kjer je kreša zelo lepo zrasla. Za oceno odprtega testa bom stehtal poganke. Odrežem jih 1 cm nad površino. V zaprtem testu lahko tukaj vidimo dobro rast korenin v referenčnem substratu, medtem ko je v nekaterih kompostih rast precej manj izrazita. Ta preizkus je precej bolj občutljiv kot odprti preizkus. Za oceno določim povprečno dolžino korenin, nato pa to dolžino izrazim kot odstotek dolžine korenin rastlin, ki so rasle v referenčnem substratu. Za razlago rezultatov preizkusov najdete referenčne vrednosti v razpredelnici o kvaliteti kompostov Best for Soil. Ta razpredelnica je dostopna na spletni strani Best for Soil.